ko jih je 5 skup, 4 skupaj, mora to nekako nekak funkcionirati, če se hoče muzika čuti, ne? To je ena delovnica, tako da prinesemo instrumente, ali pa ugoče brez instrumentov, pa samo gremo. Koliko jaz sem daril? 4. Evo, 1, 2, 3, 4, to gremo, ne? Potem pa lahko gremo 7-krat, ne? Naprimer, ali bolj komplicirano, ali pa kadaj ga, ne? In iz tega naredimo komade. Torej, prvo se mi moramo 4, 5, koliko lahko vas je, 20, ne vem, se zastopimo med sabo, ne? Lako tudi, če se ne zastopimo, na primer, tudi je dobra muzika, to je bolj jezna muzika, ne pač. Torej, potem pa bom, to recimo 3 ure traja, kakaj pauze vmes, začetka, malo teorije, potem pa se gremo neke ritme špilat, mogoče kakaj kakaj inštrumente prinesete, mogoče zna kakaj kdo kakaj inštrument špilat. No, se ni treba da zemlja to, lako kar koli, kar koli, kakšen koli, tudi če ne znaje. Kako se špila? No. Če kdo ne zna špilati, ne, kaj je, se lahko to naredi. Jaz bi na eni glavni delavnici zdravil, ker dobe ni znal nič špilati, ko smo na koncu posneli muziko. Kad smo si dobro popeli nekaj, ne, in je to bilo to. Naslednja delavnica pa se prinese inštrumenti, tile snemalni, mi spojiti pa to in nekaj posnamemo. Tako pa reči, ni dobe enega muzikanta, hočeš jaz prinesem eno pomoč, prepelam enega sobo, ki se bo nekaj špilo. Sicer pa so te osnovne stvari, vsi lahko zašpilamo, vsi od nas tako osnovne, da vidite kako to. Če je koga bo zanimalo, recimo, kako se to posname, kako to funkcionira v glasbeni skupini. To je to. Ja, tako da v bistvu se vam bi skupaj pač se naučili igrati v glasbena skupina, potem tu glasbo tudi posneti, zmiksati, kako se dejansko nastane CD, kako se neka glasba posname. Ta vsa znanja, ki recimo bi bila na tej delavnici predstavljena. Potem video, studijska delavnica, enako kot z glasbo, ampak montaža z lučko. Nekaj se posname s kamero, kako se to zmontira, da lahko se da na YouTube ali kakorkoli za svojo uporabo. Potem izdelovanje fanzina. Izdelovanje fanzina gre za časopis, lepljenko, tako da bi različne članke zbrali, mogoče iz kakih delavnic, tudi se potem, ko bi že več delavnic bo za nami, mogoče kakšne izjave od vas, karkoli, kaj bi vi želeli, da se v nekem internem časopisu izda in bi se naučili izdelovati ta časopis. Vsebina mi pa bila čist po vaši izbiri, karkoli bi vi želeli. Tako da, če ima kdo kakšne, ne vem, pesmi, zgodbe, kaj zapovedati, kako sliko, kaki strip, bilo kaj, da noter da, se lahko da tam noter, ne? Ampak bi ta časopis potem vi naredili. Tudi ime za ta časopis bi sami izbrali, smo se izmislili skupaj. Potem stripovska delavnica. Peter je zelo dober v risanju stripov. O, ne. Tako da bi... Jaz samo, kako se skupaj da slikite. No, tako da stripe verjetno vsi berete, ali pa ste jih, no, recimo to. Literarna delavnica in pa organizacija prireditve bi bila potem na koncu. To bi bila zelo pomembna delavnica, spol za tiste, ki bi potem kasneje želeli se vključiti k pomoči kateremu od teh festivalov, ki sem jih prej naštel. Pozdravljeni, gospa Edita Švarc. Vi ste ravnateljica vzgojnega zavoda Slivnica. Pa me zanima, kakšni so bili vaši začetki z dela z mladimi in kako dolgo že to počnete? Ja, z mladimi sem začela delati že pravzaprav zelo zgodaj, že kot prostovoljka Rdečega križa v Pumletu, kot vzgojiteljica. Tam sem se srečala najprej z mladostniki, to se pravi že v pedagoški gimnaziji, hodila sem na 3. gimnazijo, na kar pa sem tudi študij usmerila najprej v sociologijo, potem v socialno delo. Zadnjih 20 let pa delam v šolskem polju in na robu tega šolskega polja so mladostniki s posebnimi potrebami, težavni mladostniki, drugače pa jih opredeljujemo kot tudi, da imajo težave v vedenju in čustvovanju. Zdaj ravnateljica sem 6. leto, prej sem bila tukaj socialna delavka. Ta moja pozicija sedaj mi pač omogoča, da o nekaterih stvarih, ki se mi zdijo pomembne, lahko tudi odločim. Sicer pa delamo tukaj v zavodu timsko, na osnovi strokovnih spoznanj, zdravstvenih spoznanj, predvsem pa se trudimo biti človeški, torej to človeško plat. Mislim, da tudi nišče tukaj ne more v tem zavodu delovati,
ker to ni samo služba, je tudi neko poslanstvo in tudi mladostnikom se kažemo v vsej naši, torej v vseh naših človeških razsežnostih, ne? Ne samo kot strokovnjaki, ampak kot pomočniki, kot prijatelji, kot opora v tem smislu. A je lahko rečete, da je v obdobju vašega dela z mladimi, pač od vaših začetkov pa vse do danes, če se je marsikaj spremenilo? Kaj konkretno se je spremenilo? Kaj opažate? Kakšne spremembe pri sami generaciji oziroma generacijah, ki se menjavajo? Ker v tem prostoru že tako dolgo delujem, lahko tudi opažam nekatere spremembe med generacijami. Pač te modne vedenja in čustovanja se pojavljajo zdaj v različnih oblikah. Nekatere stvari so zdaj bolj podarjene, nekatere stvari so bile tudi včasih enake. Zdaj, kar se pojavnih oblik tiče, se spreminjajo generacije v tem smislu, da so bile prej generacije, ki so bolj zlorabljali alkohol. Čez nekaj, potem po nekaj letih je bila to trda droga, temu rečemo heroin, ampak so bili to redki primeri. Nekaj mladostnikov je od nas šlo tudi v komune. V zadnjem času pa je več te marihuane, rečemo trava, in v zadnjih 3 letih pa spet več alkohola. Opažamo oziroma smo imeli tudi mladostnike, ki so imeli alkoholni sindrom, kar pomeni, da so bili rojeni mamicam, ki so pač alkohol zlorabljale in so zato tudi zaznamovani. Drugače pa so mladostniki nekako iščejo vse generacije svoj prostor pod soncem in pač to delajo na različne načine. Zdaj, pri nas so fantje, ki imajo kazniva dejanja, gre za zelo različna kazniva dejanja, ampak glavnem pa nekako je to vzbujanje pozornosti. Značilno seveda vseh mladostnikov, ki so pri nas, pa je, da izhajajo z družin, ki nekako niso zmogle tega svojega poslanstva oziroma te svoje osnovne funkcije. Je pa seveda žalostno, pa je to, mi vedno govorimo o življenjskih zgodbah, da ti mladostniki, ko pridejo k nam, torej so srednje šolci, so že kar prepotovali nekaj institucij ali pa že tudi nekaj zavodov, rejniških družin, tako da nekako so tudi zaznamovani z tem. Ne. Raziskave pa kažejo, kar sem tudi jaz tudi se v tem smislu trudila, da so stigmatizirani in da jih to, da so bili v zavodu, zaznamuje pravzaprav za vse življenje. Tudi tiste, ki so najbolj uspešni, ki so doštudirali, to skrivajo. Ne, tako da je to neka stigma, kar se sicer trudimo nekako, da ne bi bila, ampak vsakega mladostnika to nekako zaznamuje, da je eni takšne institucije. Pa mislite, da je potem mladim z manj priložnostmi še težje pri integraciji na trg dela? In zakaj menite, da je tako če? Tudi v preteklosti je bilo to težje. Vendar v preteklosti, jaz sem še iz tistih časov, ko je še bil socializem v tem smislu, da je bilo mogoče pač mladostnika, ki se ni šolo, zaposliti v Mariboru v enih velikih firmah, NTT-jo tamo in nekako so se lahko pošteno preživljali brez šol, ne? Ali pa brez poklica. Sedaj, ko je pa tudi torej, na trgu dela konkurenca večja in manj tudi dejansko možnosti za poslitev, pa pomeni, da tudi tisti mladostniki, ki pridobijo poklic, se težje zaposlijo. Zdaj, kot če pa povemo, da mladostniki torej, imajo vedenjske motnje, kaj to pomeni, da se hitreje razjezijo, da ne priznavajo avtoritet, in to res izredno poslabšuje te zaposlitvene možnosti in redki so tisti delodajalci, da tako rečem, ki so pripravljeni to tolerirati. Opažamo pa tudi, da veliko teh delodajalcev te naše mladostnike izkorišča na tak način,
da jih zaposlujejo na črno priložnost, no, jim sicer obljubljajo potem neko redno zaposlitev, ampak ko pride do tega, pa potem jih ne zaposlijo. So pa tudi izjeme, ko našim fantom so, ti so našim fantom izredno naklonjeni in jih podpirajo in tudi spregledajo kakšen neupravičen dan ali pa kakšno slabo voljo. Tako da so tudi izjeme, pozitivne izjeme. Presenečeni pa smo bili, imeli smo kar nekaj slučajev, ko nismo vedeli, kako pa to, da zdaj nekje naš fant tam lahko uspeva, pa smo potem ugotovili, da so nekateri bili celo v našem zavodu, pa so zdaj mojstri ali pa da imajo kakšne znance. Vendar v tistem svojem delovnem okolju pa tega niso želeli, da mi povemo. Ne? So to tudi skrivali. Ja. Menite, da so mladi iz socialno obruženih družin tako je drugače etiketirani že v samem procesu izobraževanja in to kasneje otežuje tudi najti ustrezno zaposlitev. Zdaj, izobraževanje se jaz predstavljam, ki bi naj bil tisti socialni korektiv, ki bi naj dal otrokom ali pa mladostnikom čim več možnosti. Ne? Žal pa je pri nas družba v tem smislu tudi vedno bolj slojevita in tudi izobraževalni sistem ne omogoča oziroma zahteva tudi nek materialni status družine in če mladostnik ali otrok nima nekih osnovnih sredstev, se potem tudi teže vključuje v dejavnosti. Predvsem v tem izvenšolske dejavnosti, prostočasne dejavnosti, kroške. Tako da tukaj so mladostniki prikrajšani, ti naši v zavodu, seveda ne zato, ker pač mi to vse poravnamo. Ne, tako da tu niso prikrajšani, ampak v osnovni šoli, kar nam pripovedujejo, pa pač niso bili deležni vseh dejavnosti. Potem je tudi za mladostnike pa za otroke pomembna so oblačila, opremljenost, kar so tudi velike razlike, ki kažejo pač pripadnost nekemu sloju oziroma predvsem temu pa že starši pač ne morejo nekaj zagotoviti, nekih takšnih oblačil, da se pač ne bi razlikovali od drugih. V šoli pa premalo mislim, da podarjajo vrednote, ki bi torej govorile o tem, da to ni tako pomembno, da je pomembnejše znanje pa druge sposobnosti. Tako da mislim, da ja, da so prikrajšani dejansko realno. Pri vašem delu v svojem zavodu ste se srečali že z različnimi primeri, z novimi ljudmi. Seveda vsak človek zgodba zase, ampak bi lahko izpostavili nekaj skupnih značilnosti oziroma specifik mladih, s katerimi se srečujete pri svojem delu. Zdaj, če začnemo življenjsko zgodbo, je ta, da so družine zelo različne. Mi poznamo veliko oblik družinskih skupnosti, včasih lahko rečemo tudi skupin. Zdaj, ni vedno, ni najpomembneje, torej, da je družina popolna v tem našem idealnem smislu, pomembno pa je, da ima otrok od vsega začetka in pa skozi neko osebo, za katero je povezan, ki ga ima rada, ker ampak najpomembnejši pa je ta občutek varnosti. In predvsem to našim mladostnikom manjka. Mladostniki, celo mladostniki ali pa otroci, ki so bili v svoji družinski skupnosti pretepani, še vse eno so navezani na to družino zaradi tega, ker tam vejo, kaj jih čaka, kaj naj pričakuje, to se pravi, jim zagotavlja občutek varnosti, čeprav je jasno, da tega občutka ljubljenosti pa tam ne more dobiti. To se pravi, da se napotrjuje ta zelo stara misel, da je ta potreba po varnosti celo močnejša kot po ljubezni. Zaradi tega tudi imamo v zavodu tako strukturirano življenje, bivanje, da bi jim ta občutek varnosti pač skušali zagotavljati. To se pravi, da moramo biti zanesljivi, verodostojni. V tem smislu je ena najpomembnejših naših nalog.
Zdaj, kar se pa tiče njihovih skupnih značilnosti, to je zelo raznolika skupina. To je bolj raznolika skupina kot naprimer drugi otroci s posebnimi potrebami, ko gremo po slepi, gluhi, ne vem. Ne, to je čist nekaj drugega. Ampak neke skupne poteze pa bi bile, da prav zaradi teh svojih okoliščin, zaradi življenjskega poteka, ki ni bil ugoden, pač razvijajo potem neke svoje strategije. Ne. Ena takšna so zelo socialno spretni, kar pomeni, da oni zelo dobro nas prepoznajo, takoj nas začutijo, če nismo iskreni, če manipuliramo, ne, ker tega so navajeni, pa tudi oni sami potem manipulirajo, da pač nekako preživijo. Tako da to imajo razvito, to sposobnost. In potem seveda ta umik torej iz realnega življenja preko računalnikov, preko droge, preko alkohola, to je mogoče tudi za njih značilno. Ko smo raziskovali življenjske zgodbe, pa smo ugotovili, da pravzaprav vsi kažejo neke oškodovanosti, tudi na tem psihičnem nivoju, ki so pa veliko krat tudi prikrite in terjajo ali pa zakrite ali pa potlačene, terjajo tudi prav psihiatrično obravnavo, zato so naši mladostniki tudi vključeni v pedopsihiatrično obravnavo. Tako da vsak pa nekako na svoj način išče to svoje mesto. Ne. In k nam pridejo pa ravno takrat, torej kot že mladostniki nasploh v puberteti, tu 14, nekako iščejo svoje meje, identiteto. Ne. Zdaj tisti, ki nimajo nekih vzorov ali pa imajo ta življenjski potek tako slab, se seveda potem tu teže znajdejo, ker že vsak mladostnik v teh letih ima kar težave na svoj prostor in svoj ne, poišče. Tako da niso tako zelo različni od drugih mladostnikov, ne? Ampak imajo manj ugoden življenjski potek in manj možnosti. Potem morda, k nam pridejo tudi mladostniki, seveda, ki imajo kazniva dejanja preko sodišč. Ne? Ampak mi rečemo, da je vzgojni zavod je vzgojni okrep, tako pravi tudi sodišče. Ampak k nam pridejo, torej po sklepu sodišča, tisti, ki pač nima svojih družin, ki bi jih podprle. Ker pa sodišče meni, ker nima svoje družine, da bo pa v zavodu potem nekak se laže uredil, ker druge domače podpore nima. Ne, da bi bilo to kaznivo dejanje tako hudo, da bi mora pridnil v svoj zavod. Ampak enostavno ta družinska skupina ali pa družinska skupnost ne funkcionira. Po vašem mnenju, kaj menite, bi lahko družba storila korisnega, da bi vzpostavila pravičnejše pogoje za socialno odraslost mladih? Zdaj, o pravičnosti ne, tako nekako težko govorimo, ampak bilo bi pa primerno, jaz mislim, da bi neke okoliščine ali pa pogoje nekako ustvarjali. Zdaj, ena taka ilustracija je morda ta malica v šoli. Ne? Pred leti smo imeli tu mladostnike, ko so jim liko so še bili bolni za malce, edina hrana nasploh. No, potem je prišlo tako dalje, da so imeli vsi srednji šolci hrano za ston. Ne? Zdaj, spet nekaj je subvencionirano, torej glede na status dohodke starša. In tu se zdaj že spet kaže ena revščina nekaterih mladostnikov, ne? Ko spet, torej začnemo že pri hrani, pri osnovne. Ne? Zdaj, ko mi gledamo na začetku šolskega leta, ravno danes sem preračunavala, je septembra grozen strošek šolanje v srednjih šolah, ker je to so zvezki knjige, je pa tudi delovna obleka in nekateri poklici, naprimer frizerski ali pa gostinski, zahtevajo kar neko opremo, ki je z nekimi poprečnimi dohodki starši težko kupijo, mi jo kupimo. Ne? Ampak mislim, da bi pa kot skupnost morali nekako vse eno, kljub slabim materialnim pogojem, to vemo, da zdaj pač denarja na vseh koncih zmanjkuje, nekako vse eno omogočiti mladim, otrokom in mladim,
nek osnovni standard, no? Da bi lahko brez skrbi za tisto osnovno prehrano in obleko in obutev razvili pač svoje sposobnosti. V tem smislu se mi zdi, da smo toliko bogata družba in da bi mogoče to lahko zagotovili mladostnikom, pa mogoče kje drugod nam odraslim, kaj manj ali pa kakšne druge namene, kaj manj namenni kot družba. Mislim, da bi morali imeti mladostniki nekak možnost, pa neki štart v življenje. Ne vsi približno tako. Pri našem projektu gre za sodelovanje Kulturnega zavoda z Vzhodnim zavodom za različne oblike neformalnih izobraževanj in aktivno participacijo mladih v naše delo, v projekte. S tem se jim omogoča potem nova znanja, pridobivajo nove reference, širijo socialno mrežo, pridobijo večje samozaupanje, razvijajo lastne talente. Kaj menite o tem? Zdaj, če rečemo, da smo mi šolsko polje, vzgojno polje, pa vi kultura, ne? Pa vseeno se mi zdi, da nismo zelo različni. Znači, kultura pojmujemo v najširšem smislu, se mi zdi, da nekako tudi bi naj imela vpliv ali pa ima vpliv, sigurno ima vpliv tudi na naše vzgojno delovanje, pa tudi na naše konkretno življenje in bivanje. Ko smo se že prej tudi pogovarjali, naši mladostniki niso imeli veliko možnosti se kulturno udejstvovati, nekaj je to po navadi povezano z materialnimi sredstvi, veliko krat pa je to tudi samo izgovor, ker tudi mi vzgojitelji bi včasih lahko ponudili kaj, kar ne stane veliko, ampak v nekem začaranem krogu vzgojnih problemov in šolskih problemov potem pač tega ne izvajamo v zadostni meri. Zato se mi res zdi zelo pomembno, da ste prišli k nam za to ponudbo, ker vas naši mladostniki seveda doživljajo čisto drugače kot nas, ki smo tu v službi. Pa če pomislite na to, da nekaterja pa kar polovica jih sigurno doživlja, da so tu po neki kazni, ne? Kazensko, torej, če bi oni izbirali, ne bi bili tu, ne? Pomeni, da je to en stik z zunanjim svetom, ki pa je tudi realen, ne, in da jim to daje neko možnost, da razmišljajo še v eni drugi smeri, da se jim tu odpirajo nove zamisli, nove misli, nove možnosti, neka nova področja. Mi opažamo tudi, da naši mladostniki manj berejo, ne, pač druge medije uporabljajo, največje težave že imamo pri šolskem tkivu, čtivu, ne, ko potem to, oni imajo povzetko, ampak da bi, naprimer, kakšno tkivo prebral, pa že malo teže, ne, sicer mislim, da je to tudi splošen pojav. Zdaj, kulture, v tem smislu te kulture više, ne moram reči više, ampak ne, subkulture nekaj poznajo, ampak tudi ne veliko, ne sistematično, ne, bolj pač poslušajo glasbo tisto, ki je pač jim vode v tem smislu, ne, drugače pa mislim, da to tudi, ja, ste rekli, socialna mreža, to je za njih zelo pomembno, ker je imajo veliko ali pa široke ali pa razvejane, nekateri imajo žal samo nas, tukaj, ne, tragedija se mi zdi iz letošnjih počitnic, ko je en mladostnik bil v koloniji v Poreču in so nas klicali, da hočejo domov, zato ker ima domotožje po zavodu. To se mi zdi katastrofa, da ima en otrok, ne, domotožje po zavodu, ker drugega doma itak nima, ne. Zato se mi zdi zelo pomembno, da ste prišli, da vas poznajo, in da to si tudi širijo eno mrežo, socialno, ne. Hvala. Kaj bi potencijalnim delodajalcem želeli sporočiti o mladih z manj priložnostmi? Ker končni fazi, cilj našega projekta je tudi to, da se povečajo zaposlitvene možnosti, ker bodo skozi različna ta neformalna izobraževanja vseeno pridobili določena nova znanja in reference. Ja. Jaz mislim, da naši mladostniki potrebujejo precej
predvsem spodbudo, pa mogoče malo več potrpežljivosti. In morda za tistim svojim, ne vem, za tisto svojo reakcijo neprimerno, je bolj odraz neke negotovosti, ne, kot, ne vem, česa drugega. In mogoče to, da bi jim dali malo več priložnosti, ne v tem smislu, da ne bi delali, da bi jih podpirali v lenobi ali v lagodnosti, ampak pri kakšni napaki, da bi jim dali še eno možnost. Ne. Tako ravnajo tudi profesori v srednjih šolah, kamor naši vsi mladostniki hodijo. Ne. Zelo mi pri njih najbolj cenimo to, da oni ocenjujejo znanje, ne pa vedenje. Tako da mladostnik dobi, ne vem, 3-4 za znanje, čeprav je mogoče kar bil uporabil kar te besede do profesorica. Ne. Mi tega absolutno ne podpiramo in tudi povemo, da je to neprimerno, da se to ne dela, da to zmanjšuje možnosti, no, ampak kadar pa potem nekako to delo dajale, skrbimo, ker so še bili pri mojstri, če pa še mu da eno priložnost, se mislim, da to obrestuje in da so tudi dobri delavci, no, čisto tako, da se potem oni še bolj potrudijo. Ja, so dejansko hvaležni, ne. Imate morda še kakšno vašo lepo misel za pot našemu projektu? No, nekako zelo sem vesela, da ste nas našli. Mi se izpostavljamo v tem smislu, ker imamo včasih, torej živimo pač neko svoje življenje, veliko imamo tudi kakšnih kriz, se zgodi kar nekaj stvari, kar ni vredo. Veliko pa je tudi lepega, veliko lepega doživimo tudi skupaj. Ne? In tako se mi zdi, da bi bilo mogoče za vse nas, ali pa za celotno družbo, ali pa skupnost, mogoče, ko razmišljamo o sebi, no, da razmišljamo tudi o mladostih, ki so na robu, pa potrebujejo mogoče samo kakšno spodbudo in na nek način mislim, da smo povezani. Malo se mi zdi, da nekako, ko razmišljamo pač o teh naših mladostnikih, vedno razmišljamo tudi o sebi. No? In mislim, da smo neko za celo družbe in da mislim, da tudi če nas boste bolje spoznali, bo to tudi za vas dobro, za nas pa absolutno. Ja, hvala lepa za sodelovanje, hvala za intervju, veliko uspehov vam želim še naprej. Ja, hvala.